Dal soglasje k predlogu za kandidaturo za ustavnega sodnika, skupaj z vašo podporo, nastavi mogledalo še enkrat, dvakrat, stokrat, če bo treba. Je na družabnem omrežju Twitter najznal svojo kandidaturo za ustavnega sodnika. Dvojni doktor prava z Harvarda in Oxforda Klemen Jaklič, kot pravi, se bo za pravno državo boril še naprej, kljub fjasku, ki si ga je v postopku kandidature za sodnika Evropskega sodišča za človekove pravice v Strasburgu privoščila vladajoča večina in predsednik Boris Pahor. Spomnimo, da je Klemen Jaklič že bil kandidat za sodnika na Evropskem sodišču za človekove pravice in je v celotni zgodbi vselej dominiral kot najbolj usposobljen ter izobražen kandidat, vendar pri glasovanju v državnem zboru ni dobil zadostne večine, saj se je kot pravnik izpostavil v primeru Patrija, vladajoča elita pa ga je zato takoj označila za janšista. Že 16. leto zapored poteka tudi izbor najvplivnejših pravnikov. Med deset najvplivnejših pravnic in pravnikov se bodo uvrstili tisti, ki bodo prejeli največ veljavnih glasov, ki bodo objavljeni v sredo. Izbor je organiziran predvsem zato, da bi poudarili pomen pravne stroke in njen vpliv na družbeno dogajanje v Sloveniji. Klemen Jaklič je letos že četrtič na lestvici.